potrebujete manjše monitorje? Sem Žiga in danes bom predstavil iRig mikromonitorje. Njihov dizajn je namenjen temu, da zamenjajo velike studijske monitorje. So majhni in kompaktni, ampak zaradi tega ne izgubijo na zvoku. Primerni so za domače studije, saj prihranijo prostor. Monitor je sestavljen iz tweeterja, ki ga vidimo zgoraj, 3-inč zvočnika na sredini in bas refleksa spodaj. Zvočnik ima na zadnji strani gumb za glasnost, 3-band equalizer za regulacijo nizkih, srednjih in visokih tonov, priklop je možen s cinč kabli, 3,5-milimetrsko banalco, ima pa tudi Bluetooth opcijo. Telefon se lahko priklopi brez odvečnih kablov. Kljub velikosti iLoud monitorja je zvok zbalansiran. Vokali in srednji toni pa so čisti. Imajo tudi možnost postavitve na mikrofonsko stojalo. Zvočnik z lahkoto pospravite v nahrbtnik, zato so idealni za delo na terenu. Če povzamem, sta to super prenosna monitorja za razumno ceno. Za več informacij ali nakup nas obiščite na www.musicmax.si.